Množični mediji ustvarjajo realnost. Tako tudi poteze vlade hvalijo v nebo ali pa jih prikazujejo kot polom. Prejšnji teden so osrednji časopisni televizijski dnevniki poročali o obisku premierke Bratuškove in obrambnega ministra Jakiča na Siciliji. Tam sta obiskala ladjo Triglav, ki je na misiji reševanja beguncev in se srečala z italijanskim obrambnim ministrom. Gledali smo lepe portretne podobe predsednice vlade in poslušali všečne besede uspešnosti misije. Toda, če bi odprli italijanske dnevne časopise, bi bili presenečeni. Osrednja časnika Corriere della Sera in La Repubblica obisku sploh nista poročala, medtem ko mu je lokalni tržaški Il Piccolo namenil krajši članek na 11. strani med lokalnimi vestmi iz Slovenije. Za italijanske medije je bil uradni obisk predsednice slovenske vlade popolnoma nepomemben pripetljaj. Konec koncev, tudi italijanski premier Enrico Letta ni čutil potrebe, da se sestane slovensko premierko. Skratka, prva dama slovenske administracije na uradnem obisku ni prišla dlje od obrambnega ministra. A misija tudi z humanitarnega stališča ni ravno uspešna. Saj ladja v času svojega mandata ni rešila iz vode niti enega begunca. Medtem ko je projekt, katerega uspeh je le simbolična podpora Italiji, slovensko državo stal 500 000 evrov. Kakšen smisel, razen slovenske medijske promocije, je potem sploh imel dogodek? Če pa gledamo skozi širšo humanitarno perspektivo, moramo postaviti usporednico med to misijo in slovensko pomočjo beguncem iz Sirije. Televizije so pred dnevi kazale prizore izobražene družine sirijskih beguncev, ki jim bo vsak hip ukinjena drobna državna pomoč. Za neuspelo pomoč beguncem na Siciliji je vlada namenila 500 000, medtem ko realnim pomoči potrebnim sirijskim beguncem namenja drobiž. Sicer pa, ko bi premierka in obrambni minister počakala še 14 dni, ima niti ne bi bilo treba na pot v mediteransko Sicilijo, ladjo bi po njeni vrnitvi lahko slavnostno pričakala kar v koprskem pristanišču.